Novomeški sakralni abonma je začel novo leto in novo sezono na najlepši možen način. Z božičnim oratorijem v novomeški stolni cerkvi svetega Nikolaja v izvedbi dveh lokalnih mešanih pevskih zborov. Prvega iz Dvora in drugega iz cerkve svetega Janeza iz Kamenc v Novem mestu. Ko sem zbiral program, sem iskal nekaj takega, kar recimo da v Novem mestu še ni bilo izvedeno. Sem pa že prej, odprej poznal to delo, se pravi oratorij Sansona, tako da pač za tako stvar potrebuješ večjo zasedbo. In sem se odločil, da združim oba zbora, ki ju vodim. Oba zbora iz lokalnega okolja že dalj časa pišeta vsak svojo zgodbo. Zbor s Kamenc je v bistvu župnijski zbor, tako da vaje enkrat tedensko, pa nastop praktično vsak teden v nedeljo pri maši. Zbor iz Dvora je pa, bom rekel, bolj posvetni zbor, ki ima pa enako vsak teden vaje, vendar nastopa izključno samo dvakrat na leto koncert, pa če se še kakšen tak vmes najde. Zbora sta si zelo različna, tudi po starostni strukturi, sta precej narazen, skupno imajo v bistvu samo to, da jo jaz vodim. Program koncerta je bil v prostoru in času primeren. Program je božični, spravi prvo delo, ki je v bistvu tako malo večje, je božični oratorij, napisan v Franciji, drugi del je pa nekaj slovenskih skladb, brez katerih pač ne moremo, če delamo koncert v Sloveniji za Božič. Tudi pevcem so ti koncerti še posebej pri srcu, mogoče tudi zato, ker vsako leto na Kamencah naredimo koncert z orkestrom, tako da se potem še rajši pripravijo, pa še rajši hodijo na vaje, pa lažje pridijo na koncert pet. Številni pevci radi nastopajo v novomeški stolnici tudi zaradi zvoka, ki ga ta oddaja. Akustika je pač taka, kot mora biti za tak koncert, za take zbore, se pravi cerkvena, taka lepa, da zvok traja nekaj časa. Kakšna pa je sicer zgodba cerkvenega zborovskega petja v Sloveniji? V Sloveniji bom rekel, da je zelo različno. Po področjih, recimo v Ljubljani, je mečken slabše zaseden, v nekaterih župnijah, v tistih ta glavnih je mečken boljš, po Dolenjskem pa tudi odvisno, kam gremo ven. Bolj, ko gremo ven iz mesta, bom rekel, mečke nižji je nivo petja, bolj ko smo pa v mestu, pa višji. Razveseljivo je, da vedno več ljudi obiskuje dogodka znotraj novomeškega sakralnega abonmaja. Ja, lansko leto smo bili zelo zadovoljni z samim obiskom in izvajalci. To je bil pa že naš prvi koncert v novi sezoni 2024. Upamo, da bomo letos lahko izvedli še 4 koncerte. Če pa bomo uspešni na razpisih, pa tudi več. Kar se mene tiče, super. Hodim na koncerte. Všeč mi je, da so zasedbe, ki nastopajo na tem sakralnem abonmaju, zelo različne. Pa naj si bodo to samo inštrumentalisti ali pa samo pevci, pa do nekaterih že uveljavljenih slovenskih zborov. Poslušalci definitivno smo ga pogrešali, ne? Ker najbližji sakralni abonma je v Ljubljani. Praktično, če se ne motim, celo edini v Sloveniji, in se mi zdi, da to neka dodana vrednost v Novem mestu. Če imamo tudi, se pravi, abonma, na katerem se posluša ali pa izvaja izključno sakralna glasba. Organizatorji obljubljajo, da bodo to zgodbo v prihodnosti poskušali še nadgraditi, tudi zato, ker so jo ljudje tako lepo sprejeli. Ja, že od začetka smo upali, da bo lep obisk, naredimo tudi veliko reklame prek različnih medijev, tudi vašega kanala, tako da ja, zelo smo zadovoljni z nocojšnjim obiskom, ne. Res polna cerkev, ne, kar je bilo zaželjeno, ampak nismo si upali pričakovati, ampak smo veseli, da je bilo. Na koncertu se je predstavilo kar 5 solistov: Tjaša Primc, Anja Žabkar, Kristina Koračin, Blaž Fabijan in Istok Zagorc, ki so koncertu dali še dodatni čar.